Na Radio Televiziji Slovenija je v torek potekal stavkovni dan. Od maja lani že četrti. Novinarski sindikati so se odločili za odstriti stavkovne dejavnosti, saj z vodstvom RTV v pogajanjih niso dosegli nobenega napredka. Stavkajoči so na shodih pred stavbo javnega zavoda RTV in v regionalnih centrih Koper in Maribor opozorili na nevzdržne razmere in kršenje programskih standardov zlasti na Televiziji Slovenija. V vodstvu RTV so očitke tudi tokrat zavrnili in zatrdili, da so pripravljeni na dialog. Vladajoča politika, ki podpira prizadevanje stavkajočih, pa še naprej meni, da ne more storiti nič in da je usoda RTV v rokah ustavnega sodišča. Prispevek je Dini Kritič. Delovni pogoji se slabšajo v vseh enotah RTV, obremenitve zaposlenih se povečujejo, standardi padajo, zaposlovanje pa je netransparentno in nestrokovno. Stavkovni dan opozarjali novinarski sindikati. Vodstvo javne radio televizije so očitali, da se izogiba odgovornosti, podira sindikalno delo in